Podobna ugotovitev kot za našega prejšnjega sogovornika, sezona se je končala zelo dobro, oziroma ni se končala. Prišli ste na reprezentančni zbor z izjemno popotnico, z zadetkom, daj, predvčerajšnjim. Ja, v nedeljo res je, tako da sem fizično dobro pripravljen. Fantje so včeraj izgledali tudi odlično na treningu, tako da vse dobro. Vi osebno ste prišli še boljši kot običajno? Jaz mislim, da sem stalno v isti formi, tako da. Imamo pogosto nek, rečem, skandinavci, Finci sicer niso skandinavci, ampak so severnjaki. Vi sedaj živite z njimi, dojemamo jih kot reprezentanco, ki nam nikoli niso pretirano ustrezale. Zdaj ste vi z njimi, se to kaj spremenilo, smo jim tudi mi že bliže, kar se neke te filozofije nogometne tiče? Jaz mislim, da smo v zadnjih parih tekmah pokazali, da znamo tudi mi biti čvrsti, trdi v duelih, agresivni, konstantno. Mislim, čez celo tekmo te neke njihove značilnosti. Smo tudi proti Norveški pokazali, da rušimo te neke stereotipe o preteklosti, tako da mislim, da bo vse dobro. Kako pri vas v Vikingu oziroma na Norveškem gledajo na Fince? Kot se mi zdi, kot normalno skandinavski, mislim, ekipa, da konstantno garajo na igrišču, da bojo postili vse tam. Tudi zgledajo Finci odlično, da smo jih pogledali njihov posnetek. Ampak jaz mislim, če smo mi 100% na igrišču, da ne bi smeli biti nobenih problemov.